Najlepša hvala Društvu revmatikov Slovenije za povabilo, da lahko tudi v širšem auditoriju predstavim to temo. Gre za nadaljevanje predavanja, ki ste ga bili deležni pred 3 tedni, vendar z nekoliko drugačnega aspekta. Fizioterapevtka vam je predstavila te zelo praktične vidike, ki jih je zaključila tudi z eno luštno vadbo. Jaz vam bom predstavil majčkeno bolj teoretične vidike te magične sestavine dolgega in dobrega življenja in seveda nekaj strokovnih smernic, in vse skupaj bo naštimano na nek tak način, da bomo poskusili priti do nekega rezultata na koncu. In ta rezultat bo morda viden v odgovorih vaših na vprašanja, ki jih bom zastavljal in na katere boste odgovarjali. Morda bomo dosegli v tej uri nek premik, ki bo meni povedal, da sem dobro pripravil to predavanje, vam bo pa dal zagon za naprej. Vsebina tega predavanja, nekaj bomo govorili o zdravem življenjskem slogu, omenili magičnih 5 dejavnikov iz ene zelo zanimive raziskave, opisal bom spremembe telesa pri staranju, omenil sarkopenijo, opisal bom vpliv vnetne revmatske bolezni in zdravil na telo, tukaj se bomo dotaknili revmatoidne kaheksije, krhkosti, to so dosti novi pojmi. Seveda pri telesni aktivnosti bom to opredelil, povedal, kakšne so mednarodne smernice in kakšen je vpliv fizične aktivnosti na telo in na revmatsko bolezen. Seveda, vodilo, rdeča nit vsega bo motivacija. Poskusil vas bom nekako motivirati, da boste o tej temi še bolj razmišljali in morda v naslednji uri tudi spremenili svoje mnenje oziroma svojo motivacijo za zdrav življenjski slog. Tako da bi jaz predlagal, da se za začetek lotite prvega vprašanja. Na koncu je 7. vprašanje, čez celo predavanje bo vsega skupaj 7 vprašanj, na katere boste odgovarjali. Vi poskusite vmes vklopiti zaslon, jaz pa bom vprašala, kaj za naše udeležence najbolj velja. Vprašanje 1 je, prvi odgovor je: ne ukvarjam se s telesno aktivnostjo in tudi nimam namena tega spremeniti. Drugi odgovor je: nisem vključen v proces telesne vadbe, a imam namen začeti v bližnji prihodnosti. 3, občasno se ukvarjam z vadbo, vendar ne več kot 2-krat tedensko. 4, sem redno telesno aktiven 3-krat ali večkrat na teden, a skupno manj kot 6 mesecev. In 5, redno se ukvarjam z rekreacijo več kot 6 mesecev. Vidim, da so naši udeleženci kar zelo pridni, ker se vsaj po sedanjih rezultatih veliko ukvarjajo z rekreacijo. Počakamo še nekaj trenutkov in poskusimo, da se te številke ustavijo. Še 5 sekund in zaključili bomo anketo. Glasujete seveda tako, da kliknete na krožec pred odgovorom, ki za vas najbolj drži, in možen je seveda samo en odgovor. Zdaj bom ustavila in povedala rezultate. Torej, največ vas je redno aktivnih, več kot 6 mesecev, 45%. In potem so tisti, ki so redno telesno aktivni 3-krat ali večkrat na teden, skupno manj kot 6 mesecev, teh je 29%. Potem so tisti, ki se občasno ukvarjajo z vadbo, 19%, in tisti, ki niso vključeni v proces telesne vadbe, pa bi radi začeli, 6%. In prav nihče od udeležencev ni tak, ki se ne ukvarja s telesno aktivnostjo. Obetavni rezultati. Ja, odlični rezultati. Moram reči, da sem zelo zadovoljen. Morda bomo na koncu nekaj prostora za izboljšanje še vedno. Ampak vseeno bomo lahko nadaljevali. A je zdaj tehnično vse v redu? Zdravjem povezan življenjski slog seveda vključuje veliko dejavnikov. Telesna dejavnost je samo eden od teh dejavnikov, seveda se bomo s to telesno dejavnostjo v naslednji uri največ ukvarjali. Za prehrano bo predavanje čez 3 tedne.
nezdrave navade, prekomerno pitje alkohola, kajenje, to mislim, da je že zelo veliko o tem bilo povedano. O alkoholu bo tudi seveda o prehrani nekaj povedano. Sem sodi tudi obvladovanje stresa, predvsem sestava urnikov, ki nam omogočajo, da vse dnevne aktivnosti opravljamo lahko tako, kot smo si jih načrtovali. Spanje je izjemno pomemben dejavnik. Recimo 7 ur spanja je tisti minimum, ki naj bi si ga človek privoščil za to, da rečemo napolni baterije. V spanju se človek regenerira. Predvsem po telesni vadbi je spanje zelo pomemben dejavnik. Seveda so zraven še bivalno okolje, cepljenje, skrb za ustno zdravje in seveda zdaj v času epidemije tudi uporaba zaščitne maske. Napovedal sem že to raziskavo, ki je imela tak naslov, magičnih 5 dejavnikov za dolgo življenje. Opravljena je bila v Združenih državah na več kot 123.000 ljudeh, ki so jih opazovali 34 let. Raziskava je bila narejena za opazovanje kardiovaskularnih dogodkov. Se pravi, gledali so tveganje za bolezni srca in ožilja, seveda zraven ocenjevali tudi umrljivost. In prišli do tega, da je 5 dejavnikov bilo povezanih z daljšim preživetjem oziroma daljšo življenjsko dobo. In kot prvega navaja redno telesno aktivnost, kot naslednjega zdravo prehrano, kot naslednjega normalen indeks telesne mase, ki je povezan z redno telesno aktivnostjo in zdravo prehrano, majhno do zmerno uživanje alkohola. To je zdaj vprašanje, kaj to je, ampak recimo za ženske do 15, za moške do največ 30 gramov alkohola dnevno in nekajenje. In ob upoštevanju vseh teh 5 dejavnikov za dolgo življenje so opazili, da se pri ženski stari 50 let pričakovana življenjska doba podaljša kar za 14 let. Tole vidite. Se pravi iz 29 na 43 let. Se pravi, taka ženska, ki bo vse to upoštevala, bo lahko doživela v povprečju 93 let. Pri moškem starem 50 let se pričakovana življenjska doba ob upoštevanju nič dejavnikov tveganja, seveda 25 let, ob 5 dejavnikih tveganja se podaljša za dobrih 12 let na 37 let. Tako da to so zelo, zelo velike razlike. Seveda tukaj je navedena samo številka v podaljšanju let. Ne gre samo za število let življenja, ki jih teh 5 dejavnikov doda, ampak tudi za kvaliteto življenja. Seveda te ljudje, ki so upoštevali teh 5 dejavnikov, so imeli boljšo kvaliteto življenja, manj kroničnih bolezni. Se pravi, so načeloma manj časa preživeli v čakalnicah in pri zdravniku in so imeli manj zdravstvenih težav. Zdaj, če pogledamo naprej, lahko vidimo na teh grafih, da vsak od teh dejavnikov, ne glede na to, kako so ga razporedili pri posamezniku, pri ženskah na tak način, pri moških zelo podobno podaljša življenjsko dobo. In tukaj vidimo, da se te številke zelo spreminjajo in da vsak dodaten dejavnik nekako pomakne to krivuljo proti višji starosti. Tukaj vidite, v ženskah je največja razlika med 4 in 5 dejavniki. Se pravi, ta dodaten 5 dejavnik res pomeni bistveno izboljšanje preživetja oziroma bistveno daljšo življenjsko dobo. Tukaj je čas zdaj za drugo vprašanje. Kaj ne sodi v teh 5 magičnih dejavnikov? Tako, bom kar jaz povedala, kakšni so na voljo odgovori. 1, redna telesna aktivnost, 2, zdrava prehrana, 3, dovolj počitka, 4, normalen indeks telesne mase, 5, majhno do zmerno uživanje alkohola in 6, nekajenje. Vprašanje je torej, kaj ne sodi v magičnih 5 dejavnikov za dolgo življenje. Malo bomo še počakali na odgovore. Medtem pa, dr. Ambrožič, dobili smo eno pripombo oziroma eno opombo iz občinstva, da bi mogoče sem lahko vključili tudi sedenje oziroma nesedenje. Tudi sedenje zelo slabo verjetno vpliva. Absolutno. Sedenje je eden od dejavnikov tveganja oziroma neaktiven življenjski slog, ki je
nekako dokazano povezan z večjo obolevnostjo, z metabolnimi boleznimi, z večjim tveganjem za kardiovaskularne bolezni. In zaradi tega tudi v medijih veliko strokovnjakov opozarja, predvsem zdaj v tem času epidemije, ko veliko ljudi dela od doma, ko smo prilepljeni pred ekrane, da si dajmo vzeti 5, 10, morda 20 minut časa, če je možno, da vstanemo, se razgibamo, naredimo par počepov, stečemo po stopnicah gor dol, če imamo to možnost. Se pravi, prekinjamo sedenje, lahko si naštimamo eno opozorilni znak na telefonu, ki nas z drami iz dela reče, vstati je treba in se razgibamo. 5-10 minut je odlična vadba med delom. Tako, zdaj pa poglejmo še rezultate ankete. Največ jih meni, da med 5 magičnih dejavnikov za dolgo življenje ne sodi dovolj počitka. Ja. Sicer kar 64%. No, tako da večina si je vseh teh 5 dejavnikov zapomnila. Počitek je seveda pomemben, ampak ne sodi v teh 5 dejavnikov. Vsekakor pomembna zadeva, ki jo je fajn na teh 5 dejavnikov dodati. Velja. Zdaj pa lahko kar nadaljujete. Zdaj gremo na področje staranja. Pri zdravem staranju se telesna sestava spreminja. Zdaj, z leti nam telesna teža narašča. To so rezultati raziskave spremljanja več kot 700 zdravih moških, pri katerih so merili tudi telesno sestavo. In pri telesni sestavi sta glavna dejavnika pusta telesna masa in maščoba. In pusta telesna masa in maščoba sestavljata celo telesno maso. In maščoba je tista telesna masa, ki ni ravno koristna, nekaj je potrebno maščobe tudi v telesu imeti, ampak prekomerna maščoba nas pri življenju samo ovira. Pusta telesna masa so pa mišice, kosti, to je tista funkcionalna masa, ki je pomembna. In tukaj vidimo, da pri pusti telesni masi dosežemo tam nekje okoli 40. leta plato, ki ga morda lahko nekaj časa vzdržujemo, najkasneje po 50. letu pa začne delež puste telesne mase v telesu padati. In ta upad je po 70. letu še toliko večji in hitrejši. In tukaj zgubljamo telesno maso. Telesna maščoba raste, ne? Se pravi, z leti nabiramo telesno maščobo, zgubljamo pusto telesno maso, telesna teža se obrne navzdol v visoki starosti in to je običajno slab znak. To je znak, da zgubljamo pusto telesno maso, maščobe ne. Zavedati se moramo, da gre za neizogiben fiziološki proces, ne? Ki nas pripelje do izgube telesne mase in do nekak takega stanja. Ampak zavedati se pa moramo, da lahko na to vplivamo življenjskim slogom. In sicer z redno telesno vadbo in z ustrezno prehrano, tukaj je predvsem pomemben primeren vnos beljakovin, kar bo povedano v predavanju o prehrani. In seveda s tem lahko nekako dosežemo ta naš ideal želenega staranja, ko lahko pokončni pridemo v visoko starost. Iz sprememb telesa pri zdravem staranju seveda pridemo do sarkopenije. Sarkopenija je zdaj že medicinski pojem, ki se pa dosti pogosto pojavlja tudi v takih splošnih debatah. Gre za izgubo mišične mase ob zmanjšani moči in zmanjšani zmogljivosti. Se pravi, se že funkcionalno pokaže nek upad zmogljivosti, predvsem na račun te funkcionalne telesne mase, to smo govorili o pusti telesni masi, in vse to pomeni slabšo telesno zmogljivost, slabšo kakovost življenja in na koncu tudi zgodnejšo smrt. Problem je seveda dodaten, če se sarkopeniji pridruži prekomerna količina telesnega maščevja, kar je običajno, in takrat govorimo o sarkopenični debelosti. Problem tega stanja je, ker se telesna masa vzdržuje oziroma celo povečuje in je na račun debelosti
funkcionalna zmožnost telesa še dodatno zmanjšana. Seveda, to govorimo o normalnem ali pa recimo običajnem staranju in izgubi mišic pri običajnem staranju. Pri kroničnem vnetju je zgodba bistveno bolj zapletena. Tukaj, če pogledamo to shemo, tule imamo vnet sklep, zaradi katerega smo gibalno ovirani. Zaradi gibalne oviranosti se nam nabira telesna maščoba, tule vidite, predvsem visceralna maščoba. Visceralna maščoba seveda sproži kronično vnetje. Maščobne celice, ki se nabirajo v tej maščobi v trebuhu okoli notranjih organov, temu rečemo visceralno maščevje, so aktivne. To so aktivne celice, ki sproščajo neke snovi, ki jim rečemo adipokini, in te snovi imajo provneten učinek, se pravi povečujejo vnetje v telesu. In pridemo do nekega stanja kroničnega vnetja, ki ga povečuje maščoba, ki ga povečuje vnetna revmatska bolezen. In to kronično sistemsko vnetje seveda nazaj zmanjšuje aktivnost in imamo tukaj en začaran krog, drugi začaran krog. Kronično vnetje zmanjšuje mišično maso, kronično vnetje povzroča slabokrvnost, kronično vnetje povzroča aterosklerozo in poapnenje žil, srčno-žilne bolezni, kot vidimo tukaj. In ne nazadnje tudi demenco, Alzheimerjeva bolezen je tudi povezana s kroničnim vnetjem. In na vsakem takem koraku imamo negativno povratno zanko. Če pogledamo samo mišice, iz mišic se sproščajo miokini, podobne snovi kot adipokini, vendar delujejo protivnetno. In če kronično vnetje zmanjšuje količino mišic, je seveda tega protivnetnega učinka manj in imamo tukaj še en začaran krog. Tako da zavedati se moramo, da ravno zaradi tega kroničnega vnetja, ki ga doda še vnetna revmatska bolezen, neaktivnost revmatike bolj ogroža kot zdrave. In seveda tako stanje lahko privede do tega, kar poimenujemo kaheksija, kronične vnetne bolezni ali revmatična kaheksija. Osnovno merilo za kaheksijo je izguba telesne mase v 12 mesecih, vsaj 5%, in nekaj pomožnih meril, ali zmanjšana mišična moč, ali utrujenost, ali slab apetit, ali nizek indeks puste telesne mase, za kar je potrebno izmeriti telesno sestavo, ali pa biokemični kazalci, povečan CRP, znižan albumin, to je neka frakcija beljakovin v krvi, ki jo merimo, ali pa slabokrvnost. Kaj pravijo v člankih o tej kaheksiji, kronične vnetne bolezni? Jaz sem tole izbral en članek, pregleden članek Revmatoidna kaheksija. In navedel bom samo nekaj glavnih zaključkov. Nekontrolirano kronično vnetje ob revmatoidnem artritisu povzroča spremembe telesne sestave v smeri zmanjšanja mišične mase in povečanja maščobne mase. Se pravi, imamo poleg staranja, ki nam isto dela, še vnetno revmatsko bolezen, ki nam ta proces pospešuje. In kar je zelo pomembno je, da ta kaheksija, kronične vnetne revmatske bolezni, sprva ni očitna. Ne vidimo nobene spremembe telesne mase, tehtnica nam skozi enako kaže, mišična moč oziroma zmogljivost se nam počasi zmanjšuje, ker so spremembe zelo počasne. Sami ne opazimo razlike. Morda s časom, v enem letu, ko gremo v isti klanec, rečemo, danes gre pa to res težko. Ali pa, ko probamo nekaj premakniti, rečemo, nisem tako močen, kot sem bil pred enim letom. Ampak to je proces, ki se dogaja. In šele meritev telesne sestave je v eni raziskavi pri bolnikih z revmatoidnim artritisom pokazala, da je kar 2/3 bolnikov imela zmanjšano mišično maso in 4/5, 80% povečano maso maščobe. Kljub temu, da so imeli lahko indeks telesne mase popolnoma normalen. In kar je še pomembno, tisti, ki hodite na redne preglede, ki imate biološka zdravila, predvsem tisti, izpolnjujete tudi oceno po vprašalniku HAK. In ugotovili so, da je ta HAK ni povezan toliko z aktivnostjo bolezni, ampak da je sorazmeren z mišično maso, se pravi, tisti, ki imajo večjo mišično maso, imajo nižjo oceno HAK, to pomeni boljše stanje, in tisti, ki imajo večjo maščobno maso, imajo nižji HAK. Se pravi, tudi te
indeksi naše funkcionalne zmogljivosti so povezani s tem. In kaheksija, kronične vnetne revmatske bolezni, je povezana s slabšo prognozo bolezenskih stanj. Se pravi, to je samo en fragment tega, kar lahko vpliva na telo. Seveda, če gremo naprej, zdravila. Ob zdravljenju vnetne revmatske bolezni uporabljamo vrsto zdravil. Jaz sem tukaj naštel samo dvoje zdravila. Eno so glukokortikoidi, Medrol, zagotovo ga kdo od poslušalcev jemlje ali pa ga je v preteklosti prejemal. Medrol je izjemno dobro zdravilo, ker zelo hitro zavre vnetje in na začetku z zaviranjem vnetja tudi zavre izgubo mišične mase, ampak ob daljši uporabi, tudi pri nizkih odmerkih, Medrol povečuje izgubo mišične mase. Na drugi strani, podobno zdravilo, zaviralci TNF-alfa, to so biološka zdravila, ki jih poznate pod imeni verjetno Humira, Enbrel, Hierimos in tako naprej. Ta skupina zdravil tudi zelo hitro zavre vnetje, ampak potem ob kroničnem zdravljenju ne vpliva toliko na mišično maso, se pravi, bolniki ne povečujejo mišične mase, kljub temu, da se je vnetje umirilo, povečujejo pa maščobno maso in predvsem to trebušno maščobo nabirajo. Tako da jaz bolnike, ki jemljajo ta zdravila, opozarjam na to možnost, da se jim bo maščoba nabrala. In zdaj, da vas malo zbudim, je čas za tretje vprašanje. Tako je. Tretje vprašanje pa je, kakšne spremembe telesne sestave so skupne staranju in kaheksiji kroničnega vnetja. Možni odgovori so povečanje mišične mase in povečanje maščobne mase. Drugi odgovor je izguba mišične mase in izguba maščobne mase. Potem tretji odgovor, izguba mišične mase in pridobivanje maščobne mase. In četrti odgovor, povečanje mišične mase in izguba maščobne mase. In medtem, ko glasujete, mogoče priložnost, da dr. Ambrožiča vprašamo, kako si lahko izmerimo telesno sestavo. To so vprašanja, ki so zdaj prišla med tem, ko ste govorili. Ja, za meritev telesne sestave obstaja več metod. Najboljša metoda, oziroma mi rečemo zlati standard, je metoda DEXA. Tisti, ki ste imeli meritev mineralne kostne gostote zaradi osteoporoze, metodo že poznate, aparat je enak, uporabi se samo nek drugačen računalniški program in majčkeno drugačne nastavitve in ta aparat izmeri telesno sestavo. Na kliničnem oddelku za revmatologijo smo že sprožili postopke za nakup tega novejšega DEXA aparata, ki bo imel tudi to opcijo vključeno. Problem DEXA je, da je aparat drag in da je postopek relativno dolg. Traja pri starejših aparatih 15-20 minut, pri novejših bo morda majčkeno krajši. Tako da tega ne moramo uporabljati za tako hitro meritev. Načrtujemo pa tudi nakup enega od bioimpedančnih merilcev. To so neke take, rečemo, zelo napredne tehtnice, ki izmerijo telesno sestavo, mišice, maščobo, telesno vodo, minerale. Po segmentih izmerijo tudi visceralno maščobo. Meritev traja približno 2 minuti in s tem se da zelo enostavno, hitro in učinkovito izmeriti telesne sestave in predvsem spremembe telesne sestave na dolgi rok. Tako da na kliničnem oddelku za revmatologijo že razmišljamo v tej smeri, da bi to vključili v nekako rutinsko obravnavo bolnikov. To bi verjetno že imeli na voljo, če nas ne bi epidemija zaustavila. Na to temo načrtujemo tudi nekaj raziskav, pri katerih bi tudi telesno sestavo merili. Ampak kam lahko gredo zdaj, recimo? Ja, zdaj, merilci telesne sestave, te DEXA, jih je v Sloveniji zelo malo, manj kot 10. Eden je na endokrinološkem oddelku, en je v zdravstvenem domu Šiška, v Mariboru imajo enega v UKC. Ampak ni potrebe, da bi zdaj vsak
šel na meritev telesne sestave z metodo DEXA. Teh dobrih bioimpedančnih merilcev je pa po Sloveniji kar nekaj. Imajo jih neki športne ustanove, recimo na fakulteti za šport je en, pa prehranski svetovalci jih običajno uporabljajo za spremljanje napredka njihovih pacientov ali pa strank. Nekatere športne ustanove, fitnesi imajo tudi nekatere. Pojavljajo se pa tudi recimo neki cenejši približki bioimpedančnih tehnic, ki jih dobite tudi za relativno pocen denar, ampak to so taki približki, da jih ne bi priporočal. Ne dajo realnih rezultatov. Hvala lepa za te odgovore. Zdaj pa mogoče pogledava, kakšni so rezultati naše ankete. Ja, jaz mislim, da največ jih je bilo za izgubo mišične mase in pridobivanja maščobne mase. Ja, in to je sporočilo, včasih rečejo predavatelji, take home message. To je treba vedeti, kaj je problem staranja, problem vnetne revmatske bolezni, problem, ki ga lahko povzroča tudi zdravilo, ki ga revmatiki jemljajo. In če to vemo in vemo zdaj praktično vsi, je to zelo, zelo dober podatek. Zdaj gremo naprej še na en pojem. Pojem krhkosti se v medicini uporablja v zadnjih 10 letih in je povezan z to izgubo telesne teže, ki sem jo že prej omenil, utrujenostjo, šibkostjo, počasno hojo, pomanjkanjem telesne aktivnosti. In tukaj vidite spet začaran krog. Zaradi pomanjkanja telesne aktivnosti bomo izgubljali mišice, izgubljali dodatno telesno težo, bili še bolj utrujeni, šibki, imeli še počasnejšo hojo. Se pravi, to je spet eden od teh začaranih krogov, v katerega se en tak krhek človek ujame, in poleg te fizične krhkosti se velikokrat vplete zraven še kognitivni upad. In seveda z vsem tem se poveča možnost padcev in njihovih posledic, zlomov, potreba po pomoči drugih, sprva kot pomoč v gospodinjstvu, kasneje še recimo institucionalizirana pomoč, povečuje se število hospitalizacij in seveda vsaka bolezen ima pri krhkem človeku običajno neugodnejši potek kot pri sicer zdravem. Zdaj, to je bil uvod v tole raziskavo, ki bi jo rad predstavil, in sicer naslov je Krhkost pri bolnikih s seropozitivnim revmatoidnim artritisom v delovni dobi. Poudarek je, da gre za bolnike v delovni dobi. Pogledali so 140 bolnikov z revmatoidnim artritisom, povprečne starosti 50 let in pol. In še pomemben podatek, raziskava je bila narejena na Dunaju, na univerzitetni bolnišnici, in ne gre to za tretji svet, ampak za evropsko državo. In tukaj vidite, da so ugotovili, da je kar 15% teh bolnikov že po tej oceni, ki se najpogosteje uporablja, sodilo v skupino krhkih, in 30% je bilo predkrhkih, se pravi stanje, ki zelo verjetno hitro vodi v krhkost. Samo 55% teh bolnikov je bilo robustnih, se pravi s primerno telesno sestavo. Še enkrat opozarjam, gre za mlade ljudi, 50 let, v delovni dobi. Kateri dejavniki so bili povezani z razvojem krhkosti? Seveda aktivnost vnetne revmatske bolezni. Tukaj je seveda ta vloga revmatične kaheksije, ki sem jo prej omenil, in trajanje vnetne revmatske bolezni je ravno tako. Se pravi, revmatična kaheksija, intenzivnost bolečine. Pri intenzivnosti bolečine se lahko tistega diapozitiva, kjer sem te začarane kroge navajal, bolečina zmanjša željo po gibanju, oziroma se ljudje zaradi bolečine manj gibamo. In to pol pomeni fizično neaktivnost, ali zaradi bolečine, ali zaradi pomanjkanja motivacije. In zanimivo, pomemben dejavnik je tudi brezposelnost. Kako bi to razlagali? Brezposelni ljudje se zadržujejo doma. Grejo, morda na zavod za zaposlovanje, se prijavijo spet domov. Imajo manj transporta, manj hodijo, ne kolesarijo, manj so aktivni v službi. Se pravi, že ta vsakodnevna aktivnost, ko gremo v službo,
smo v službi in pridemo domov, je dejavnik, ki nekako preprečuje razvoj krhkosti. To je pomemben podatek za tiste, ki si želijo neke predčasne ali pa hitre upokojitve. Brezposelnost ali pa zgodna upokojitev nista ugoden dejavnik. Kar je zelo zanimivo, starost in spol nista imela vpliva na pojav krhkosti. Se pravi, ko so to skupino bolnikov razdelili na starejše od 50 in mlajše od 50 let, med tema dvema skupinama niso ugotavljali razlik. Kar pomeni, da se krhkost pojavlja tudi pri mladih. Ne gre za pojav, ki je omejen na stare ljudi, ključna je aktivnost vnetne revmatske bolezni. Tudi če pogledamo ta CDAI score, najvišji je v skupini krhkih, nekoliko nižji v skupini, ki je ogrožena za razvoj krhkosti in najnižji v skupini robustnih. Seveda, če vam povem neko slabo novico, vam moram povedati tudi dobro novico. In dobra novica je, da imamo zelo učinkovite ukrepe za zmanjšanje možnosti pojava krhkosti. In to so fizična aktivnost, prehranski ukrepi, se pravi zdrava prehrana in seveda zdravila za zmanjševanje vnetja. Ampak vidite, 2/3 ukrepov so v rokah bolnikov, samo 1/3 ukrepov je v rokah zdravnika. In zdaj pridemo do te magične telesne aktivnosti. Gre za kakršnokoli premikanje, krčenje skeletnih mišic in to telesno aktivnost delimo na nestrukturirane aktivnosti, razna opravila, delo, transport, hoja, kolesarjenje in na telesno vadbo, ki je trening, lahko rečemo, načrtovana, strukturirana, se ponavlja in katere namen je vzdrževanje telesne zmogljivosti. Zdaj, včasih tega ni bilo. Tudi morda 10, 15, 20 let nazaj so čudno gledali nekoga, ki je tekel čez travnik ali pa po vasi, čudno so gledali nekoga, ki je rekel, zdaj grem pa v fitness, nimaš kaj bolj pametnega za početi. Včasih je bilo teh hišnih opravil ali pa dela na kmetiji dovolj in ljudje niso potrebovali dodatne telesne aktivnosti. Zdaj se je pa življenjski slog spremenil, veliko sedenja, o katerem smo že govorili, in ljudje potrebujemo neko načrtovano telesno vadbo, zato ker načeloma smo sami po sebi leni in če se ne prisilimo v neko redno telesno vadbo, nek načrtovan, strukturiran trening, potem ne bomo dosegli vsega tega, kar sodi v priporočila, in sicer aerobna vadba, vaje za mišično moč, koordinacijo in vaje za gibljivost. In vsa ta vadba ima ugoden vpliv na mentalno zdravje, kognitivne funkcije, koordinacijo, ravnotežje, ne samo na moč, pa na kardiovaskularno tveganje. Se pravi, to je o telesni aktivnosti. Zdaj, če pogledamo natančneje aerobno vadbo, kaj sodi sem? Hitra hoja, hoja v klanec, tek, plavanje, kolesarjenje, orbitrek, karkoli se ponavlja in to vadbo lahko vzdržujemo dlje časa. Vsaj 10 minut, najboljš vsaj pol ure, lahko tudi uro ali dlje. Se pravi, ne gre za neko hudo naporno vadbo, ampak fino je, da je vadba vsaj srednje aktivna. O tej aktivnosti bom govoril. Ne gre za sprehod po mestu, ne gre za hojo po trgovinah, to niso dovolj intenzivne vadbe. Se pravi, vadba mora biti vsaj hitra hoja. In kaj dosežemo za aerobno vadbo? Povečanje maksimalne sposobnosti porabe kisika, VO2 max. To so številke, tisti, ki ste kolesarjenje spremljali, ste slišali, da najboljši kolesari dosežejo ta VO2 max tam okoli čez 80 proti 90. Maratonci 70, 80 ali več. Rekreativci smo zadovoljni, če dosežemo 45-50 ml na minuto. Povečan se utripni volumen srca, se pravi moč oziroma količina krvi, ki jo ob enkratnem utripu srce izčrpa, se poveča. In to pol pomeni tudi znižanje frekvence srčnega utripa v mirovanju. To pol trenirani, ob treningu opazite, da se srčni utrip v mirovanju bistveno zmanjša. In vse skupaj zmanjša tveganje za srčno-žilne bolezni. Kar je zelo pomembno, aerobna vadba ima zelo majhen vpliv na povečanje mišične mase in dolgotrajne aktivnosti. To pomeni, recimo,
vse, kar je več kot ura pa pol, zagotovo zmanjšuje mišično maso, predvsem neobremenjenih mišic. Ne. Zdaj, če ne verjamete, pomislite, kako izgledajo maratonci. Ne. Ko ga pogledaš, je sama majčken mišic, ne, suhlati so, drobni, vsega skupaj imajo mogoče 50-60 kg, odvisno od višine, mišic nobenih. Ne. Se pravi, maratonci ne delajo vadbe za moč, zato ker ne želijo imeti preveč mišic na zgornjih okončinah, na ramenskem obroču, kar je nujno za trup, ostalo imajo v nogah. Ne. In pri dolgi vadbi gre za porabo energije. Ob aerobni vadbi črpamo energije iz maščobnih zalog in iz glikogenskih zalog. Odvisno od intenzivnosti. Intenzivnejša kot je vadba, več črpamo iz glikogenskih zalog, manj iz maščobe. Ampak nekako smo ljudje omejeni s približno uro pa pol, kolikor pri treniranih nekako trajajo te glikogenske zaloge, če jih vmes ne nadomeščamo. In vse, kar gre čez, potem organizem začne črpati energijo iz beljakovin. In takrat prihaja že do razgradnje mišic. Do razgradnje mišic seveda prihaja pri aerobnih aktivnostih, recimo kot je tek, kolesarjenje, tudi zaradi vibracij, natezanja mišic, mikropoškodb mišic. In tukaj bi rekel tako, če imate radi dolge aktivnosti, naj bojo nizkointenzivne in vmes med samo aktivnostjo dodajate hrano v obliki gelov, raznih energijskih ploščic in podobno. Na drugi strani imamo vadbo za mišično moč. To je čisto drugačna vadba, uporabljamo lastno težo, uteži, elastične trakove, tukaj smo lahko prepuščeni inovativnosti ali sebe ali raznih trenerjev, ki nam te vaje prikazujejo. Vadba za moč priporočljivo 2-krat, lahko tudi 3-krat na teden, pogosteje zagotovo ne. Med vadbo za moč mora biti vsaj dan počitka. Gre za to, da mišico obremenimo nekje do maksimalnih zmogljivosti, do izčrpanja. In ko pride do izčrpanja mišice, se v mišici sprožijo mehanizmi za izgradnjo nove mišice. Ker mišice začutijo, prišli smo do meja svoje zmogljivosti in če hočemo naslednjič več, moramo nekaj dodati mišicam. In to je pol impuls za izgradnjo mišic. Seveda je tukaj potrebna tudi normalna, zdrava prehrana, takrat, ko mišice potrebujejo prehrano in moramo to dati. To bo v naslednjem predavanju. Vaditi moramo za vsako mišično skupino, se pravi roke, ramenski obroč, trebuh, hrbet, noge, medenice. Vadba je lahko tudi taka, da en dan vključimo nekaj mišičnih skupin, naslednji dan druge mišične skupine in to izvedemo na tak način, da v enem tednu recimo 2-krat obremenimo isto mišično skupino. Absolutno vmes mora biti vsaj dan pavze, še bolj 2. Sploh, če se naslednji dan pojavi muskel fiber. Bolečine v mišicah, ki se po taki vadbi pojavijo, so glavni neželen učinek te vadbe, ampak te bolečine minejo. In ko jih začutite, veste, da ste prišli do meje in to je tudi impuls za vas, da ste nekaj za svoje mišice dobrega naredili. S tem dosežemo povečanje puste oziroma mišične mase, zmanjšamo možnost osteoporoze. Če imamo vadbo po principu high intensity interval training, se pravi visoko intenziven intervalni trening, je to izjemno ugodno za izgubo telesne teže, ker s tem povečamo metabolizem telesa lahko za 12, celo 24 ur in seveda ob tej vadbi dosežemo izrazito izločanje teh signalnih molekul miokinov, ki sem jih že omenil, ki zmanjšujejo vnetje. Se pravi, s tem mi neposredno vplivamo na vnetje in ga zmanjšujemo. In tukaj napovedujem naslednje vprašanje. In to je vprašanje o tem, kakšna so priporočila Svetovne zdravstvene organizacije za aerobno telesno aktivnost. Prvi možni odgovor je vsaj 100 minut srednje intenzivne ali 50 minut visoko intenzivne aerobne aktivnosti tedensko ali kombinacija obojega. Drugi odgovor vsaj 120 minut srednje intenzivne ali 60 minut visoke intenzivne aerobne aktivnosti. Tretji odgovor vsaj 50 minut srednje intenzivne ali 75
minut visokointenzivne aerobne aktivnosti tedensko ali kombinacija, potem četrti odgovor vsaj 200 srednje intenzivne ali 100 minut visokointenzivne aerobne aktivnosti in peti odgovor vsaj 250 minut srednje intenzivne ali 125 minut visokointenzivne aerobne aktivnosti tedensko ali kombinacija. In medtem, ko odgovarjate, imam spet vprašanje za vas, dr. Ambrožič. To vprašanje smo pa dobili že vnaprej, ko ste ravno omenjali tudi vadbo za moč in preprečevanje osteoporoze. Kaj pa, če nekdo že ima osteoporozo? Tukaj imamo udeleženko, ki ima že kar hude težave zaradi osteoporoze, predvsem v hrbtenici, in potem ima bergle, si pomaga z berglami, tako da verjetno težko hodi, tudi s težo ima težave. Kaj je potem preostane? Ja, seveda, mi si želimo neka stanja preprečevati, in zato sem opozarjal, da se stvari začnejo dogajati zelo zgodaj v poteku revmatske bolezni. Praviloma še predno pride bolnik do zdravnika, revmatologa. Zdaj, pri osteoporozi, ko je že razvita, ko ima človek morda tudi že patološke frakture oziroma osteoporotične zlome vretenc, veljajo enaka priporočila. To pomeni, še vedno lahko mi z neko telesno vadbo okrepimo kosti. Namreč telesna vadba povzroča pritisk na kosti in enako kot pri mišicah, ko gremo do obremenitve mišic, ki sproži neke obrambne mehanizme. Rast mišic je obrambni mehanizem na stres, ki ga mi povzročimo z vadbo. In ob pravilno regulirani obremenitvi, ki ne bo povzročila dodatne poškodbe skeleta, ampak povzročila neko pravilno obremenitev, ravno pravšnjo se bojo sprožili mehanizmi in bo organizem sam začel izgradnjo kosti. Mi zdravili damo vitamin D, damo kalcij, damo zdravila, ki preprečujejo, večina bolnikov dobiva zdravilo, ki preprečuje razgradnjo kosti, ampak za novo izgradnjo kosti dobijo bolniki relativno v redkem deležu neko biološko zdravilo, zdravljenje lahko traja največ 2 leti. In ta izgradnja kosti je tista, ki jo morajo bolniki sami nekako skozi fizično aktivnost aktivirati. Zdaj, seveda, vprašanje je za vsakega bolnika posebej, kaj zmore, česa ne sme početi, zagotovo tak bolnik ne sme poskakovati, lahko pa dela vaje z lastno težo, seveda prilagojene, lahko dela vaje z elastiko, lahko dela vaje z utežmi. Vse vaje morajo biti prilagojene. Se pravi, tukaj je stvar fizioterapevta, kineziologa, da bo znal pravilno izbirati vaje in ne samo to. Zdaj, tudi pri vadbi za moč je zelo pomembno stopnjevanje. Dati si moramo neke kratkoročne cilje in rečemo, jaz pa hočem zdaj z utežjo, ki tehta pol kile, narediti 10 ponovitev neke vaje. Na začetku ne bo šlo. Po 2 tednih bomo to z lahkoto počeli. Ta vadba nam ne bo več zanimiva in bomo povečali ali težo, ali število ponovitev, ali si nek tretji način otežili vadbo. In to napredovanje nas bo pripeljalo do tega, da bomo izboljšali funkcionalno zmogljivost. Verjetno ne bo noben od nas olimpijski prvak ali pa niti ne državni prvak, ampak jaz pravim, zase govorim, jaz vedno tekmujem sam s sabo, vem, koliko sem zmogljiv in probam svojo zmogljivost izboljšati. In enako velja za gospo. Tako, hvala za odgovor. Zdaj pa poglejmo, kakšna so priporočila oziroma kakšna priporočila menijo naši udeleženci, da so primerna. Tukaj smo očitno bolj deljenih mnenj, in sicer jih največ meni, 31% jih meni, da rabimo vsaj 200 minut srednje intenzivne ali 100 minut visoko intenzivne aerobne vadbe, potem pa sledi odgovor 26% jih meni vsaj 150 minut srednje intenzivne ali 75 minut visoko intenzivne aerobne aktivnosti. To vprašanje sem postavil pred diapozitivom, zaradi tega, ker je to že fizioterapevtka gospa Anita Jaklič pred 3 tedni v predavanju povedala. Pa me je zanimalo,
morda kolikšen delež poslušalcev si je te številke zapomnil, oziroma morda kolikšen delež poslušalcev je isti, oziroma koliko je novih. Pravilen odgovor je, tako kakor lahko vidite iz naslednjega diapozitiva, iz teh priporočil 150 minut srednje intenzivne aerobne aktivnosti tedensko ali 75 minut visoko intenzivne aerobne aktivnosti tedensko, oziroma kombinacija obojega. Če ima nekdo samo visoko intenzivno aerobno aktivnost, potem je dovolj 75 minut, če ima nekdo samo srednje intenzivno 150, oziroma če gremo skozi faze srednje do visoke intenzivnosti in nazaj, kombinacija obojega. Vsaka visoko intenzivna minuta šteje za 2 minuti. Zelo je pomembno, da je ta čas razdeljen na vsaj 3 vadbe tedensko in vsaka naj bi trajala vsaj 10 minut, priporočljivo 30 minut. Zakaj 30 minut? Zaradi tega, ker so gledali, kdaj se sproščajo iz celic snovi, ki imajo blagodejen učinek na žilje in srce. In sproščati se začnejo po 10 minutah, plato nekje dosežejo pa po 30 minutah. Se pravi, ko nadaljujemo 30 minut in naprej, vzdržujemo to, ampak ko traja taka vadba 30 minut, smo nekako naredili največ. In če tako vadbo razdelimo potem 3x30 do 45 minut, če vmes vključimo bolj intenzivne minutke, smo naredili vse. Seveda je ob taki aerobni vadbi potrebno vključiti tudi vadbo za moč. Tukaj smo rekli 2 ali več dni na teden. Primerna je vaja za gibljivost za ravnotežje. To je najboljše izvajati v času ogrevanja in ohlajanja po neki aerobni aktivnosti ali pa po vadbi za moč. Zdaj, kaj pomeni ta visoko ali pa srednje intenzivna aktivnost? Tule imamo v teh številkah metabolnih ekvivalentih, vam bo verjetno več to povedalo. Mi zdaj, ko sedimo, porabimo 1 met. Če gremo hoditi s tako hitrostjo približno 5 km na uro, smo na spodnji meji srednje intenzivne vadbe. Ampak to moramo stremeti k nekoliko hitrejši hoji. Seveda, zdaj, če tečemo, zmeren tek je 8,8, vse, kar je več kot 6, je pa že visoko intenzivna vadba. Se pravi, če gremo hitro hoditi navkreber, smo nekje v tej srednji intenzivni vadbi, sicer z intenzivnejšimi aktivnostmi gremo navzgor. Pri tem vam lahko pomagajo tudi merilci srčnega utripa, te zapestni ali pa s prstnim trakom, ki so dosti enostavni za uporabo in vam tudi lahko na koncu dneva pokažejo, koliko ste imeli aktivnih minut v dnevu oziroma tednu. Lahko si tudi cilje nastavite in vam to ura beleži namesto vas. To je tudi dober pripomoček za motivacijo. Jaz ga uporabljam že vrsto let. Tako da, zdaj, če pridemo do te piramide telesne aktivnosti, se pravi, prehranski strokovnjaki kažejo te prehranske piramide, jaz bi pa tole piramido telesne aktivnosti, to so priporočila za odrasle, ki jih je sestavilo Ameriško združenje za športno medicino in Ameriško združenje za bolezni srca. In tukaj vidite vsakodnevne aktivnosti. Gremo po stopnicah, gremo peš namesto z avtomobilom, peljemo se s kolesom, postorimo kaj okoli hiše, sprehajamo pse, parkiramo avto dlje od trgovine, kot bi bilo sicer pomembno, ukvarjamo se z rekreacijo, različnimi športi, tečemo, plavamo, kolesarimo, hitro hodimo. 3 do 5 krat na teden, 150 minut, 2-krat tedensko, vadba za moč, vadba za ravnotežje, za razteznost. Kaj moramo porezati? Sedenje, računalnike, televizija. Ena taka simpatična piramida telesne aktivnosti. Zdaj gremo pa na tisti naš magični dejavnik, telesna aktivnost. Omenil sem jo med ostalimi 5 dejavniki, ampak zdaj je tukaj en zelo, zelo pomemben diapozitiv. Osnova, 0, so tisti, ki nimajo nič telesne aktivnosti na teden. Zdaj, vsak tale črta ponazarja
graf za majčkeno večjo telesno aktivnost. Teli rdeči imajo od pol ure do uro pa pol na teden, teli svetlo-modri več kot 5 ur in pol na teden. Številke so iz iste raziskave kot na začetku in tukaj vidite graf za ženske, graf za moške in vsaka višja stopnja nekaj več prinese. Pri ženskah je ta razlika med zadnjima 2 stopnjama relativno majhna, pri moških zelo velika. Kar hočem s tem grafom povedati je, da tudi če ne dosegate tistega, rečemo, priporočila 150 minut ali 2 uri pa pol, se že odmaknete iz te osnovne črte, ki predstavlja samo sedenje. In vsako dodatno povečanje je dodatna korist. Se pravi, kot pravijo Američani, every step counts, vsak korak šteje, vsaka minuta šteje. Se pravi, to je zelo pomembno sporočilo za začetnike. Tisti, ki ste popolnoma neaktivni, oziroma takih ni, ki ste malo aktivni, ki bi želeli več, ki ne zmorete v tem hipu 150 minut aktivnosti na teden, nič ne de. Začnete z malo in počasi dodajate. Noben ni postal olimpijski prvak, ki se je na noge postavil. Vsak je zato moral trenirati. Če kakšen teden ne boste dosegli 5 ur pa pol, nič ne de. Ampak življenjski slog naravnajte na princip, več je boljš. Ampak tudi malo je boljš kot nič. Tega se morate zavedati. In tukaj je pol naslednje vprašanje za vas. Vprašanje pa je, katera vadba pomembno vpliva na povečanje mišične mase? Aerobna vadba, vadba za moč, aerobna vadba in vaje za moč, aerobna vadba, vaje za moč in vaje za ravnotežje ali vse oblike telesne vadbe. Zdaj, malo ste me potolažili, da je malo bolje kot nič. Hkrati pa ste me malo prestrašili, ker tole sedenje zdajle za zaslonom pa za računalnikom pa ni prav priporočljivo in ker je vaše predavanje tako zanimivo, bomo morali kar malce podaljšati tale čas predavanja, pa bomo potem pozneje nadoknadili. Velja? Velja. Kot sem že prej omenil, organizacija dela urnik je dobro zdravilo pred stresom. Vadbo je smiselno načrtovati in se urnika držati. Recimo, jaz lahko povem svoj recept. Ponedeljek, sreda, petek od 6 do 7, vsi prijatelji, otroci, vsi vejo, da me takrat ni. Zakaj? Ker sem na vadbi. In tudi svoj urnik, ne vem, trgovine, srečanja z znanci, karkoli temu prilagodim. Tako da vsak naj si postavi nek urnik in naj ostale dejavnosti prilagaja telesni aktivnosti. Telesna aktivnost je ena od bolj pomembnih dejavnosti v življenju in vsekakor bolj pomembna kot, ne vem, neko nakupovanje, ki ga lahko prilagodimo. Ja, lahko, ker jaz... Ne, če pa so pač načrtovali telesno aktivnost danes ob 6, pa lahko malo prestavijo. Ja, seveda. Ali pa, improvizacija je pomembna. Ja, če si pogledajo posnetek naknadno, pa se kljub temu telovadijo. Sicer pa odgovore, če pogledamo na vašo anketo, največ odgovorov je vadba za moč. Katera vadba pomembno vpliva na povečanje mišične mase? Vadba za moč, bo to držalo? To bo držala. Samo vadba za moč je tista, ki pomembno vpliva na povečanje mišične mase. Rekel sem aerobna vadba v zelo majhni meri, predvsem na tiste mišice, ki so obremenjene, ostale mišice pri dolgotrajni aerobni vadbi celo zgubljajo. Tako da vadba za moč je tista ključna. Sporočilo tega vprašanja je ne se ustrašiti vadbe za moč. Vadba za moč, zdaj vsi se predstavljajo neke bodybuilderje, telovadnice, težke uteži, ne gre za to. Gre za to, da mišice
simetrično, recimo pri vadbi z lastno telesno težo obremenimo številne mišice telesa na način, o katerem sploh ne razmišljamo, ampak mišice pridobivajo in s tem mi pridobivamo in to preprečuje in starostne spremembe in zmanjšuje tisti učinek vnetne revmatske bolezni, ki nam je morda pustil posledice na telesu. Ja, zdaj, vse, kar smo do zdaj povedali, je bilo nekako namenjeno splošni populaciji. Kaj pa revmatiki? Seveda, zdaj se boste vprašali, ja, a jaz kot revmatik lahko delam vse to, kar sem do zdaj omenil. In ja, priporočila za vrsto in količino telesne aktivnosti za bolnike z revmatoidnim artritisom in ostale revmatske bolezni so v splošnem enaka kot za splošno populacijo. In to vključuje tudi EULAR smernice, se pravi smernice Evropskega združenja za boj proti revmatizmu oziroma Lige proti revmatizmu. Redna telesna aktivnost mora biti sestavni del našega življenja, vašega in našega seveda. Zakaj? Redna telesna aktivnost pozitivno vpliva na potek bolezni, se pravi zmanjšuje vnetje in zaradi tega je potrebno ostati pozitiven do redne telesne vadbe tudi takrat, ko smo utrujeni, okoreli in ko nas nekaj boli. Seveda temu je potrebno vadbo prilagoditi, vsekakor pa ne v celoti opustiti. Samo pri hudem poslabšanju bolezni so potrebne krajše prekinitve vadbe. Zdaj, v času epidemije COVID-19 morda opozorilo, ki bi ga tukaj dodal, če prebolite COVID-19, si pustite, ko ozdravite 1 teden do 10 dni brez vadbe. Vadba za razgibavanje, lahka vadba. Po tem obdobju, ko ste že vsaj 1 teden zdravi, začnite s približno polovično obremenitvijo, ki ste predtem imeli. Zelo previdni bodite, opazujte spremembe, opazujte srčni utrip, če imate to možnost in temu potem prilagajate. In morda vsak teden povečate aktivnost za 10%. Zdaj sem bral, prejšnji teden so išla priporočila za ponoven začetek vadbe po COVID-u. Tako da pridete do polne obremenitve morda v mesecu pa pol, seveda, če ste zdravi. Če imate že neke bolezni srca in ožilja, je potrebno še počasnejše napredovanje. Vsekakor v 2 do 3 mesecih lahko pridete, če vam bolezen ni pustila nekih posledic na staro zmogljivost oziroma obremenitev. Pomembno je pri telesni aktivnosti revmatikov, da se segrejemo, razgibamo mišice. Tukaj imamo vaje za gibljivost, raztezne vaje, pasivno se raztegnemo tudi ob zaključku vadbe. Če začutimo bolečino v sklepu, v mišici, seveda vadbo oziroma obremenitev tiste mišice zmanjšamo oziroma prekinemo. Če smo na neki organizirani vadbi, ki jo seveda priporočam, mora vaditelj vedeti za naše omejitve. Jaz sem to vaditeljem povedal, pa za omejitve, ki sem jih imel, rečemo ortopedske. In seveda vaditelji to razumejo in celo prilagodijo vadbo omejitvam, ki jih imajo, oziroma dajo vadbe za tiste šibkejše mišične skupine. In kar je še pomembno, vadba nam mora biti v veselje. Se pravi, ko gremo na vadbo, gremo nekam, kjer nam je všeč, v neko okolje, s prijatelji, z znanci, se pravi, z nekom, s katerim se lahko pogovarjamo, s katerim se lahko družimo, tudi te časi bojo prišli. Se pravi, vadba nam mora biti v veselje. Se pravi, to ni služba, to je nekaj, kar počnemo z veseljem, nekaj, s čimer se zabavamo. In tudi vadba za moč. Sej, ko vas vse boli, ko ste na robu zmogljivosti, rečete, kaj mi je tega treba. Ampak, ko date to skozi, začutite zagotovo neko notranje zadovoljstvo in to vam da moč in reče, naslednjič spet pridem. Zdaj, če povzamem še splošne principe, in to je iz EULAR-jevih priporočil iz leta 2018. Zakaj to dajem? To je suhoparna zadeva, ampak zato, da boste res prepričani, da tudi strokovne smernice na najvišjem nivoju
govorijo, da je fizična aktivnost del splošnega koncepta izboljšanja zdravja in povezane kvalitete življenja, da izboljša zdravje bolnikov z praktično vsemi revmatskimi boleznimi in da splošna priporočila za fizično aktivnost vključujejo aerobno vadbo, vadbo za moč, gibljivost, ravnotežje, so varna in ustrezna za vse bolnike. In načrtovanje seveda zahteva sodelovanje med zdravstvenimi delavci, bolniki, pomembne so bolnikove želje, zmogljivosti in zmožnosti. Tukaj seveda predzadnje vprašanje. Mislim, da to predzadnje vprašanje ne bo preveč težko. Kako se priporočila za telesno vadbo revmatikov razlikujejo od splošnih priporočil za splošno populacijo? Torej, prvi možni odgovor je, revmatiki morajo imeti več aerobne vadbe in manj vaj za moč. Drugi odgovor, revmatiki morajo imeti manj aerobne vadbe in več vaj za moč. Priporočila za revmatike so enaka kot za splošno populacijo. Revmatiki naj opravljajo le aerobno vadbo, vadbe za gibljivost in vaje za ravnotežje. In peti odgovor, revmatiki naj izvajajo vse oblike vadbe le v manjšem obsegu kot splošna populacija. In tukaj lahko mislim, da kar zaključimo anketo, ker je 100% odgovorov, da so priporočila za revmatike enaka kot za splošno populacijo. Mislim, da smo si kar dobro zapomnili. Kaj ste povedali? Ja, jaz mislim, da vsi zdaj 82 prijavljenih in še tisti, ki bojo ta posnetek kasneje pogledali, bojo to razumeli in to je seveda izjemno dobro. To so ta sporočila, za katera želim, da jih odnesete z tega predavanja. Seveda, vprašamo se, kdo potrebuje neko aktivno podporo. Jaz kot zdravnik imam v ambulanti zelo omejen čas, da bolnika vprašam o težavah, o zdravljenju, o drugih težavah, ki morda niso povezane z revmatsko boleznijo. In na gibanje in prehrano seveda vprašamo, ampak časa nam zmanjkuje. In nekako moramo med bolniki najti tiste, ki to aktivno podporo res potrebujejo. Na drugi strani je lahko skupina bolnikov, ki to sama zmore in ne potrebuje te aktivne podpore. Zdaj, to, kar bom zdaj govoril, bo prišlo v nekako našo klinično prakso, upam, da z leti. Antropometrija, telesna masa, višina in izračunan indeks telesne mase. To so osnovna vprašanja, ki jih jaz postavljam, merimo bolnike, vprašamo za višino, ampak to še ni naša redna praksa. Zavedati se moramo pa, da indeks telesne mase lahko laže. To sem že omenil pri telesni sestavi. Enak indeks telesne mase pomeni lahko takole ali pa takole postavo. Zato je zelo koristno in vzame zelo malo časa, če zmerimo še obseg pasu, obseg bokov, zračunamo razmerje med obsegom pasu in bokov. To nam da dodatne podatke. Recimo pri ženskah zaželen obseg pasu pod 80, nad 88 se že bistveno poveča tveganje, pri moških 94, nad 102 se že bistveno poveča tveganje. Seveda, omenil sem že meritev telesne sestave, DEXA, bioimpedančna metoda, tudi tako izgleda ena takale aparatura, ki izgleda kot malo boljša tehnica, v bistvu gre pa za izjemno sofisticiran aparat. Seveda lahko ocenimo moč, mobilnost, kognitivne funkcije, to je en tak dinamometer, zelo enostaven, ki veliko pove, v zelo veliko raziskavah tudi tako ocenjujejo moč. In seveda pogovor z bolnikom o njegovih sposobnostih, o aktualni telesni aktivnosti, moči, kondicije. Na osnovi vsega tega moramo priti do nekih individualnih ciljev. Seveda, cilj pomeni šele pot. Pot pa izpeljemo lahko z intervencijo. Intervencija pa redna telesna vadba. Jaz dogovarjam vadbo na recept, ki jo nekaj evropskih držav že ima, recimo Nemčija. Tam lahko zdravnik napiše recept in gre revmatik k fizioterapevtu, kineziologu, nek vadbeni center, ki ima za to licenco in redno vadi 2-krat na teden, 3-krat na teden.
In druga stvar je izboljšanje prehrane. Tukaj je veliko raziskav narejenih. Samo to, da damo nekomu v roke papir in rečemo, tako se prehranjuj, to so priporočila, nima velikega učinka. Raziskave so pokazale, da je individualno prehransko svetovanje tisto, ki na dolgi rok pri velikem deležu bolnikov pripomore k izboljšanju prehrane in izboljšanju telesne sestave skupaj z redno telesno vadbo. In tudi nekaj evropskih držav, recimo za Nizozemsko, vem, ima to individualno prehransko svetovanje že na recept. Po zdravstvenih domovih so zametki tega prehranskega svetovanja, ki je pa bolj skupinsko in ni tako motivacijsko usmerjeno, kot bi lahko bilo individualno, pri katerem se en prehranski strokovnjak res posveti vsakemu posebnemu bolniku glede na njegove potrebe, želje in prehranski status. In seveda je potrebno to tudi redno ocenjevati, se pravi, ocenjujemo učinke intervencije. Na kliničnem oddelku za revmatologijo smo se o tem v zadnjem letu, dveh veliko pogovarjali in verjemite, da s temi predlogi bomo šli do tistih, ki odločajo o delitvi zdravstvenega denarja in jih bomo probali prepričati, da se splača zdravstveni denar usmeriti tudi v to. Morda nekako odškrkant pri toplicah, in preusmeriti raj v to trajno intervencijo, ki bi na dolgi rok imela večje posledice, kot pa dvotedensko fizioterapijo v toplicah. Zaključil bi to zgodbo z tem člankom, tudi na nek način motivacijski članek. 10-tedenska vadba pri 12 bolnikih z revmatoidnim artritisom, pretežno so bile ženske, stare 64 let, plus minus 7 let, imeli so stabilno zdravljenje revmatoidnega artritisa vsaj 3 mesece pred raziskavo. In kaj so v tej raziskavi te bolniki z revmatoidnim artritisom počeli? 10 tednov so 3-krat tedensko imeli 30-minutno vadbo. Vidite, da niso dosegali niti tistega 150-minutnega praga, oziroma so ga mogoče dosegali na račun intenzivnosti. Bili so na tekaški stezi. Prvih 5 minut so se ogrevali, potem so imeli 20 minut vadbe in na koncu še 5 minut ohlajanja. Ampak kako je ta vadba potekala? Zraven je bil vaditelj, ki je opazoval njihov srčni utrip. In jim je, potem ko so se segreli, to tekaško stezo pognal malo hitreje, da je njihov utrip za 60 do 90 sekund narastel. In ciljali so na 80 do 90% maksimalnega srčnega utripa. In ko je vadeči ta srčni utrip vzdrževal od 30 do 45 sekund, so tekoči trak, se pravi tekaško stezo, upočasnili. Da je srčni utrip padel nekje na 50 do 60% maksimalnega in spet pospešil tekaško stezo za 60 do 90 sekund. In to je ta intervalna vadba, ki si jo lahko vsak sam pričara tudi na sprehodu. Se pravi, 20, recimo, pospešite korak za minuto pa pol, ali imate merilec srčnega utripa ali ne, lahko si pomagate z njim, lahko pa tudi ne. Zadihati se morate, upočasnite. Spet minuto pa pol počasne hoje, pa spet pospešite. To lahko delate na ravnem ali pa na ukreber. In kaj so ugotovili? Aktivnost revmatoidnega artritisa, merjena z indeksi, se je zmanjšala za 38%. Sedimentacija je padla, CRP se ni znižal. Zmanjšal se je pa krvni tlak, zmanjšal se je srčni utrip v mirovanju, zmanjšalo se je občutje depresije, se pravi, ljudje so bili bolj zadovoljni, ni bilo sprememb telesne sestave, se pravi, rekli smo, aerobna aktivnost ne bo povečala mišične mase, in tukaj v tem primeru je res ni povečala moči stiska pesti, se pravi, tej aerobni aktivnosti je manjkala vadba za moč, izboljšala se je aerobna zmogljivost, se pravi, ti ljudje so imeli več kondicije, skrajšal se je čas za prehojenih 400 metrov za 8%, plus minus 4%. Ampak če bi slovenski rekorder na 400 metrov izboljšal svoj čas za 8%, bi bil na olimpijskih igrah
v Tokiu absolutno daleč pred vsemi ostalimi, 8% je izjemno veliko povečanje. Poveča se število vstajanj stola v 30 sekundah za 11%, in kar je v času epidemije tudi pomembno, izboljšala se je funkcija nevtrofilcev in s tem se je zmanjšala možnost okužb. Se pravi, enostaven ukrep za zmanjšanje okužb nedvomno deluje. Tako da so raziskovalci zaključili, samo 10-tedenska vadba z hojo z visoko intenzivnimi intervali je bila koristna za zmanjšanje aktivnosti revmatoidnega artritisa, za izboljšanje telesne aktivnosti in za zmanjšanje možnosti okužb. In ni imela, razen morda kakšne bolečine v mišicah, neželenih učinkov. Kar pomeni, če si tole vzamete za začetek, je to idealen začetek, na katerem lahko gradite. Vsekakor ne morete graditi na temle. Žal ne morem danes, zato ker je zbolela ribica od tete, od strica. Dolg teden je bil, sneži, ali pa še bolj banalna, nočem biti taka kot tisti, ki hodijo v fitness. Tudi korone si nekako ne moremo vzeti za izgovor in reči, bomo počakali, da bo konc epidemije pa pol začel. Tako da jaz pravim, vse je v motivaciji in tale gospod, ki so ga vprašali, ali je tek dodal leta tvojemu življenju, je rekel ne, tek je dodal življenje mojim letom. Za konec bi vas prosil še, da odgovorite na 7. vprašanje. 7. vprašanje pa je nekoliko podobno prvemu vprašanju z nekaj razlikami, tako da kar pozorno preberite možne odgovore. Prvi odgovor, ne ukvarjam se s telesno aktivnostjo in tudi nimam namena tega spremeniti. 2, nisem vključen v proces telesne vadbe, a imam namen začeti v bližnji prihodnosti. 3. možnost, občasno se ukvarjam z vadbo in nimam namena tega spremeniti. 4. možnost, občasno se ukvarjam z vadbo, a imam namen postati redno telesno aktiven. 5. možnost, sem redno telesno aktiven, a skupno manj kot 6 mesecev, a verjetno ne bom vztrajal. In 6. možnost, sem redno telesno aktiven, a skupno manj kot 6 mesecev, želim si vztrajati. In še 7. možnost, redno se ukvarjam z rekreacijo več kot 6 mesecev in bom pri tem vztrajal. Zdaj moramo verjetno malo dlje počakati na odgovore, čeprav se odstotki ne spreminjajo več, tako da bom kar zaključila anketo. Zadnji odgovor se še malo povečuje. Ja, super. Pa dajmo zaključiti. Zadnji odgovor, 7. je pri 51%, 6. sem redno telesno aktiven in želim si vztrajati, je 17%. Potem drugi največji, najbolj izbran odgovor je 4. občasno se ukvarjam z vadbo, a imam namen postati redno telesno aktiven. To je tudi spodbudno. Zdaj, seveda, na vprašanje ste odgovarjali anonimno, kar pomeni, da ni nihče vedel, kako ste odgovorili, in verjamem, da ste bili iskreni. Glede na te odgovore, ki sem jih namenoma tako oblikoval, me predvsem veseli, da ste se nekateri prestavili v to skupino 6. odgovora, ki ste telesno aktivno kratek čas in si želite vztrajati, da ni nikogar, ki je rekel, da verjetno ne bo vztrajal, in da je ta skupina spet, ki se občasno ukvarja z vadbo, rekla, imam namen postati redno telesno aktiven. Tako da jaz upam, da se vam predstavil te pozitivne vidike redne telesne vadbe. Po teh vaših odgovorih lahko rečem, da ste v bistvu razumeli vse te ključne poudarke, ki sem jih hotel povedati, na katere ste tudi večino pravilno odgovorili na vprašanja, in vsekakor je tudi motivacija na pravem nivoju. Najlepša hvala.
Hvala vam za to odlično predavanje. Tudi udeleženci komentirajo, da je bilo predavanje odlično in zanimivo in se zahvaljujejo. Imamo še nekaj vprašanj, upam, da imate še nekaj časa, da odgovorite na nje. Mene mogoče najprej zanima, kako se potem znebim te maščobe okrog trebuha, kakšna vadba? Ja, zdaj, pri maščobi okoli trebuha gre za veliko dejavnikov. Omenil sem visoko intenzivno intervalno vadbo. To je v bistvu najkrajša pot do izgube energije, največje količine energije. Seveda, izguba energije je povezana z aktivnostjo, z intenzivnostjo aktivnosti, se pravi s trajanjem in intenzivnostjo. Zdaj, če imamo malo časa, če nimamo časa iti, ne vem, 3 ure na kolo ali pa na en dolg sprehod v hribe, če imamo v dnevu, pridemo zvečer ob 4 domov, pa imamo še en kup stvari za narediti, pa morda si lahko pol ure nekje ukrademo, je fina neka zelo intenzivna vadba, kolikor zmoremo, intervalna, se pravi, delamo vajo kratek čas, pauza, kratek čas, pauza in to nekajkrat ponovimo. Recimo, ena taka oblika vadbe je tabata. 4-minuten interval, vadba 20 sekund, 10 minut počitka, ena vaja, recimo počepi, 20 sekund počepi, 10 sekund pauze in to 8-krat ponovimo in prepričani boste, da po 4 minutah vas bo kakšna mišica bolela. Naslednja vadba, minutka pauze, naslednja vadba, recimo za roke, se pravi, različne mišične skupine krepimo. Enako, intervalna vadba na sprehodu. Lep recept je bil na tem zadnjem primeru, ko sem to raziskavo pokazal. Se pravi, da neko aktivnost obogatimo z nekimi kratkimi intervali, ko intenzivnost močno povečamo. Takrat, ko so zelo intenzivni, ne bomo mogli tako govoriti, komaj bomo lahko kakšno besedo rekli nekomu, ki bo švical zraven z nami, ampak to je tisto, kar nam bo omogočilo kurjenje maščobe oziroma porabo energije tudi po vadbi. Če gremo samo na malo intenzivnejši sprehod, nam po vadbi hitro upade srčni utrip. Če bomo imeli pa intenzivno vadbo, bomo imeli pa še celo noč, recimo za 10, morda celo 20% povečan srčni utrip in to pomeni, da bo telo v fazi regeneracije veliko delalo. Hvala za ta odgovor. Kaj pa savna? Ali savna šteje kot aktivnost? Pa to ni moje vprašanje, to vprašanje postavil eden od udeležencev. Savna je neka aktivnost, ki ima zelo veliko ugodnih učinkov na telo, na imunski sistem. Zdaj, v spomladanskem valu, ko še o virusu nismo veliko vedeli, smo celo gledali, kako so zdravili špansko gripo. In špansko gripo so pred 100 leti zdravili z neke vrste knajpanjem in savnanjem. Hladne kopeli so vključevali zraven. Se pravi, je bilo neke vrste stresa in to so v eni raziskavi zelo dobri tudi dokazali, da so bistveno zmanjšali možnost razvoja pljučnice ob tej španski gripi. Se pravi, savnanje je koristno tudi za regeneracijo mišic, ne bo pa pripomoglo k povečanju mišične mase pa k nekim aerobnim zmogljivostim. Se pravi, kot neka dodatna metoda tudi sproščanja je savna zelo luštna, ima dobre učinke na zdravje, ni pa dovolj. Je nekaj, kar je smiselno dodati. Velja, bomo dodali še to. Sicer pa smo 2 vprašanji dobili tudi na temo vpliva zdravil na telesno sestavo in sicer glede medrola sprašujejo, kaj je v bistvu nizek odmerek medrola. Nizek odmerek medrola je 4 do 8 miligramov. Nad 8 pa tja do 16 do 24, odvisno telesne teže, 32 lahko, so srednje visoki, nad tem so visoki, nad 100 miligramov pa zelo visoki. In tega se izogibamo. Nizek odmerek medrola je tisti, ki ga želimo doseči, vzdrževati nekaj časa z drugimi zdravili, umiriti bolezen in medrol potem ukiniti čim prej.
Kaj pa, če smo na bioloških zdravilih, kako si lahko pomagamo, da ne pride do povečanja trebušne maščobe? Ja, zdaj omenil sem to zdravilo zaviralca TNF-alfa, redna telesna aktivnost in zdrava prehrana, reden počitek, dovolj spanja, se pravi, vse te dejavnike, ki sem jih omenil, je treba nekako smiselno vključiti. Nabiranje, zdaj pri teh zdravilih, zaviralcih TNF-alfa, je seveda ugoden učinek zdravila na imunski sistem oziroma na zaviranje vnetja, hkrati pa se aktivirajo tudi neke poti, presnovne poti, ki vplivajo na to kopičenje maščevja. Niso vsa biološka zdravila taka. Nekateri bolniki imajo zdravila, ki vplivajo na interleukin 6, Roaktem recimo, če ga smemo omeniti, na neke celice, ki nosijo označevalec CD20, rituximab, Rixaton, to so ta zdravila, te ne vplivajo na kopičenje maščevja. Zaviralci TNF-alfa imajo pa nek dodaten mehanizem delovanja, ki ni ugoden in povečuje to kopičenje maščevja, ki se mu pa lahko izognemo s tem, rečemo, zdravim načinom življenja. Tukaj imamo še vprašanje gospoda Vojka. Star sem 45 let, pred kratkim sem dobil diagnozo sakroilitis, ker sem rekreativni športnik, sem želel vaditi tudi sedaj, ko je stanje akutno, lahke vaje, joga, vendar naslednji dan je bolečina skoraj nevzdržna. Imate kakšen nasvet za tega gospoda? Ja, sakroilitis je vnetje sakroilkalnih sklepov in gre za aksialni spondiloartritis. To je dosti pogosta bolezen, ki se največkrat začne v mladih letih, običajno že pred 40 letom. Moški so pogosteje prizadeti, moški imajo tudi težjo obliko bolezni. Vsekakor je redna telesna aktivnost, in to mi lahko nekateri poslušalci, vidim imena tukaj, pritrdijo, redna telesna aktivnost je eden od dejavnikov, ki zmanjša bolečino. Zdaj, seveda, nekatera aktivnost lahko poveča bolečino, ampak seveda nekdo s sakroilitisom se mora izogibati teku. Pri teku prihaja do udarcev v ta sklep. Ta sklep bo veliko sile prenesel iz spodnjega dela telesa na zgornji del telesa. Lahko pa tak bolnik brez težav hitro hodi, lahko plava, in to bojo potrdili številni bolniki z ankilozirajočim spondilitisom oziroma aksialnim spondiloartritisom. Lahko tudi kolesarijo, čeprav je drža neugodna. Zelo koristna je nordijska hoja, hoja v klanec, vadba za moč, kakršnakoli vadba za moč, ne bo pomembno vplivala na obremenitve sakroilkalnih sklepov in hrbtenice. Tako da vsak si mora najti neko vadbo, ki mu ustreza, s katero doseže neke cilje. No, še po elektronski pošti sem dobila eno vprašanje, in sicer, ali ima tudi pokanje v sklepih kakšno povezavo s spondilitisom in revmatoidnim artritisom? Bolečin sicer ni ob premikanju sklepov, je pa okorelost, to se pravi, ali je takrat telovadba priporočljiva ali je treba biti bolj pazljiv, kadar poka v sklepih? Ne, pokanje v sklepih je načeloma celo nek fiziološki pojav, ko naredimo v sklepu gib, pri katerem pride do nekega manjšega preskoka v sklepu. In to ne govori ne za vnetno revmatsko bolezen, ne za kakršnokoli drugo obolenje, mogoče za majčkeno preveliko ohlapnost vezi. Nekateri čutijo tudi pokanje v hrbtenici ob gibanju, ampak to pomeni, da so vezi majčkeno šibkejše in to je pol signal, da moramo še bolj okrepiti mišice, ker nam vezi ne zadržujejo telesa v pravem položaju. Se pravi, taka pokanja so signal, da moramo še nekaj dodati pri vadbi za moč. Kaj pa vadba v nosečnosti? Je tu treba biti na kaj pozoren?
Jaz nisem strokovnjak za vadbo v nosečnosti in ginekolog, ampak nosečnice imajo prilagojeno vadbo, seveda prilagojeno nosečnosti, aktivnost pa svetujejo v celotni nosečnosti praktično do konca, prilagojeno. Mislim, da nosečnice dobijo v teh šolah in tečajih, ki jih imajo, ustrezna navodila. Tako. Jaz bi vas še kaj vprašala, samo čas je že kar 6:30. Mogoče še tole, kaj je zdaj po zimi, ali mraz kaj vpliva na revmatične bolezni in na vadbo? Je to kakšen razlog, da ne gremo ven? Ne. Zdaj, seveda je vpliv mraza oziroma mrzlega zraku na dihala lahko slab. Nekateri čutijo ta pekoč občutek po sapniku grlu. Načeloma pa to ni nič, kar bi nas posebej ogrožalo. Vedeti moramo, da se ne smemo podhladiti, se pravi primerna obutev, primerna oprema, predvsem taka, ki odvaja vlago od telesa. Sicer pa, če se radi gibljete v naravi, zima ni ovira. Ovira je neustrezna oprema. Tudi za revmatike velja. Ja, zdaj pa še tisti obljubljeni izziv za konec. Vi ste tak zagovornik vadbe, verjetno tudi zato, ker ste sami revmatik. Kaj je za vas naredila vadba in česa ni? Vas lahko to vprašamo? Ja, na predavanju, ki sem ga imel za revmatike, sem to pokazal v diapozitivih in mogoče je to za konec prava vzpodbuda ali pa tudi povabilo za naprej. Namreč moja zgodba je, zelo povprečna. V mladosti sem bil redno telesno aktiven, igral košarko, seveda pol pridejo študijska leta, sediš za knjigo cele dneve in začne teža počasno naraščati. In si rečeš, 5 kil gor, sej prej sem bil zelo suh, pa pol je 10 kil gor, pol pride družina, služba, dežurstva, neprespane noči, prehranjevanje, tako sendviči poješ, karkoli ti pride v usta, prigrizki in pol se kar naenkrat znajdeš v položaju, ko si težko čevlje zavežeš oziroma te nekaj tišči in rečeš, ne, to ni v redu. In to je bil zame impuls, ko sem bil tam nekje 15 ali pa še več kil nad svojo idealno telesno težo, da sem se začel redno ukvarjati z telesno vadbo. Zdaj vidite tule za mano, nekaj teh priznanj iz tekaških prireditev. Redno sem se začel ukvarjati s tekom. In takrat mi je telesna teža padla, ampak ne na tisto idealno, ki bi si jo želel, pa sem veliko pretekel in stvari niso delovale tako, kot bi morale. Vključil sem še vadbo za moč, fitness, pridobil nekaj mišične mase, ampak še vedno je, tako kot ste rekli, ta maščoba okoli trebuha vztrajala. In do glavnega preskoka je prišlo ob spremembi prehrane. Zdaj tukaj moram dodati še eno stvar. Imam luskavico, nekajkrat sem dobil injekcije v sklepe, ki so bili vneti in takrat, v tistem obdobju, sem imel tudi skoraj 2 leti vneto ahilovo tetivo. Praktično vsak korak me je bolel. In kljub počitku, ki sem ga imel zaradi nekih poškodb, je vnetje vztrajalo. In takrat se je zgodila sprememba prehrane. Žena mi je praktično čez noč spremenila prehrano. Kaj se je zgodilo? V 3 mesecih sem izgubil 9 kil. Glede na svoje občutke, predvsem maščejo okoli pasu. Kar je bilo pa še bolj presenetljivo, je, da po enem mesecu sem ugotovil, da ne potrebujem več protibolečinskih zdravil. Pa sem predtem to redno jemal. To sem opazil potem, da mi ni bilo treba več zdravila vzeti. In sem z ultrazvokom pogledal svojo ahilovo tetivo, ki je bila bistveno manj vneta kot mesec nazaj. Po 3 mesecih nobenega vnetja ahilove tetive več. Tako da je ta sprememba prehrane ob redni telesni aktivnosti šele pripeljala do tega, da se je moja telesna sestava praktično normalizirala, prišla do idealne in to zdaj z lahkoto vzdržujem. In ne samo to, tisti, ki imate morda neke ambicije v športu, tekaški časi so se mi bistveno izboljšali. Kljub
letom, ki se mi nabirajo. Ne? Tako da fizična zmogljivost, počutje, vse se je bistveno izboljšalo. In to vnetje, ki sem ga imel, praktično kronično, ki ni reagiralo na zdravljenje, se je ob spremembi prehrane, se pravi, v 3 mesecih popolnoma umirilo. Hvala tudi za to navdihujočo zgodbo za konec. Mogoče je to dobro izhodišče, da za danes zaključimo in napovemo tudi naslednji spletni seminar, ko bo z nami prav ta prehranska svetovalka, ki vam je pomagala najti še to drugo magično sestavino dolgega in dobrega življenja. 16. decembra, čez 3 tedne, bo torej z nami Darja Ambrožič, da nadaljujemo, kjer smo danes končali, in jo morda povprašamo tudi, kaj o danes tako aktualnem vitaminu D in seveda še o drugih prehranskih čudežih oziroma o najboljšem načinu prehranjevanja pri vnetni revmatični bolezni. Skratka, imamo motivacijo za gibanje, imamo motivacijo za zdravo prehrano in imamo motivacijo, da spremljamo spletne seminarje Društva revmatikov še naprej. Seveda boste o njih obveščeni in seveda boste dobili tudi povezavo do posnetka današnjega dogodka. Z vami sva bila Urša Blec in dr. Aleš Ambrožič. Pridružite se nam še kdaj, predvsem pa ostanite zdravi in aktivni.